prehajam na drugo točko dnevnega reda. Sicer na predlog odloka v proračunu občine Vrhnika za leto 2019. Pa bi prosil, mogoče najprej gospod direktorco, gospod Majo, da poda poročilo. Dober večer. Na današnji seji boste sprejeli predlog odloka v proračunu za leto 2019, ki ste ga do 8.3. poslali v javno obravnavo in v tem času smo prejeli dva predloga, katera sta oba preložena gradivu za to točko. In sicer prvi predlog je podal svetnik gospod Oblak in je v celoti upoštevan, nanaša pa se na proračun za krajevno skupnost Drenov-Grič-Lesno Brdo. Drugi predlog pa je podal svetnik gospod Jošt Cankar in je tudi ta je upoštevan, ampak delno. Vse, kar je upoštevano, je obrazloženo tudi v tabeli pri tem gradivu in sicer se upošteva povečanje razpisa za mlade za 1500 evrov, potem upošteva se tudi povečanje postavke, ki je namenjena darilu za rojstvo otroka za 7000 evrov, in pa tudi se upoštevajo znižanja, vendar pač ne v teh številkah, ki jih je gospod predlagal, pač pa po naši oceni, kjer se lahko zniža in za kakšen znesek. Potem svoj predlog je podala tudi občinska uprava, ta je bolj obsežen in je tudi v tej tabeli obrazložen, kaj je dodano. Dodani so tudi nekateri NRP-ji za leto 2020 dalje. V času, ki pa jim namenjen za prejem amandmajev, pa smo prejeli tudi en amandma in sicer ga je podal svetnik gospod Terčul. Ta amandma je priložen k gradivu. Poleg tega pa sta še dva županova amandmaja, ki jih imate tudi priložena pri gradivu. Hvala. Ja, odpiram vprašanja. Prosim za prijavo. Zaključujem. Gospa Ema Goričan, prosim. Ja, dobro večer, hvala za besedo. Zdaj nisem sledila, od gospoda Arčulja je sprejetal predlagani amandma za šport. No, kaj ste rekli, da? No, pa pa kasneje, ja se povečujem. No, nismo še glasovali, ja. Se obravnava pa zdaj od gospoda Arčulja tudi, ne, amandma za predlog, da bi se povečal transfer za prostočasne dejavnosti. Gospod Rečel pravi, da so sredstva za letošnje leto zelo ali pa za to postavko zelo borna. Če se pravi sredstva spovečana za 20.000, predlagate še za 30.000. Torej bi se letos povečala za 50.000 sredstva za prostočasne dejavnosti. Vzeli bi jih pa zdravstvo, ki skrbi za zdravje vseh občanov. Čeprav razumem, bi na ta račun povečanja športa zmanjšali že določeno in podpisano pogodbo vrednosti v zdravstvenem domu. In verjetno je podpisana že to pogodba. No, mislim, da če mi lahko veste, da če je to upravičeno. Sir, to bolj vprašanje za gospoda Arčulja. Zdaj, če bo repliciral, lahko... Kar se tiče tega amandmaja, ko bomo prišli do njega, glede na to, da je čisto opazila, ne, da je na to temo amandma predlagal tudi gospod Župan, bomo v primeru, da bomo obravnavali ta amandma, bom jaz svojim omaknil. Bom jaz še dopolnil gospoda Arčulja. Po
sprejemu tega amandmaja se strani gospoda Arčulja, torej za povečanje sredstva na razpisu za šport, sem šel pregledati vse te razpise, ki bodo letos objavljeni in pa ki financirajo, ko bi rekel, to dejavnost, torej kultura, šport, humanitarne, tehnična kultura, gasilce. In je bilo pri športu procentualno najmanjše povečanje, je bilo okrog 9%, pri vseh ostalih je bilo pa med 12,6 do 14% povečanje. Tako da sem jaz zdaj vložil amandma, ki delno upošteva amandma Arčulja, torej se poveča za 10%, za 10 000 evrov, kar znaša, da bo skupno povečanje na športu 13%. Še zmeraj to, mogoče gasilce manj 14%, humanitarne manj kot 15% povečanje. Prižen tam se vsi gibajo sedaj, da ne bo večer razlik, zaradi tega je bil vložen z moje strani drug amandma. Dobro, je to v redu? Ja, hvala lepa za besedo. Najprej bi rekel, da bom pač letošnji proračun bom podporil. Kar se tiče pa amandmajev za šport in gospod kolega Arčulja ali pa potem županovega, ne glede na to, da je gospod Arčulj že napovedal, da bo amandma umaknil, ampak tudi županov amandma se navezuje nekako na argumente, ki jih je podal gospod Arčulj, bi jaz povedal tole. Strinjam se, da je šport pomemben in da so sredstva za šport zelo potrebna društvom, samo tele argumenti so se meni malo čuden, oziroma zneski, ki ne jih bi občina Izola, Slovenj Gradec pa Zagorje ob Savi namenjala za letni program športa, so se mi zdela enormna in nelogična, zato sem šel te letne programe športa jaz malo preverjati po ostalih občinah. Slovenj Gradec se sicer težko primerjamo, niti nisem delal pol analize, ko oni so financirali letno program športa še ene druge osebine, ki jih mi ne, ampak jih iz drugih postavk. Če se pa zdaj pogledamo recimo občino Izola, ni pravi nam podatek, da da za letni program športa v 2017 oziroma v vseh letih okrog 414 000 evrov letno. Recimo imam tukaj tudi razpis za sofinanciranje športa v občini Izola za leto 2019, kjer je višina razpisanih sredstev 289 000 evrov približno, to je sicer nekaj več kot pri nas, na 20%, ampak oni imajo bistveno nižji proračun, recimo ima 22 milijonski proračun, to se pravi pomeni Izola približno 20% več namene za športnih, v proračun je pa več kot 40% više, recimo to se pravi nominalno, proporcionalno gledano več namene občino vrten kako Izola za šport. Nadalje je omenjena občina Zagorje ob Savi. Tudi imam podatek, imam tukaj razpis za letni program športa, mislim pa za vredo, tukaj imam za 2017, proračun imam pa za 2019 že. Letni program športa občini Zagorje znaša 116 000 evrov razpis. Njihov proračun je primerljiv našemu je 15 milijonov. To se pravi, Zagorje ob Savi ima letni program športa enkrat nižji kot Vrhnika. Potem sem šel pogledat, recimo, da ne bomo preč po Slovenih, odil sem šel sosednje občine pogledat, nam primerljive, ne? Torej po velikosti število prebivalcev, velikosti proračuna in to prvi mi prišel na misel Logatec, recimo proračun občine Logatec, 16 milijonov, kar je več kot pri nas, letni program športa, ga imam tukaj, 158 000 evrov. Sem šel naprej, tukaj imam recimo občino potem Idrija, Idrija sicer ima manjši proračun, ko mi 13 milijonov, njihov letni program športa znaša 115 000 evrov. Potem nadalje, da ne bom predolg, recimo občina Cerknica, približen primerljiv proračun z nami, malo manjši 13 milijonov, letni program športa 131 000 evrov.
Nadalje, občina Grosuplje, bistveno, kar bistveno večjo od naše, 18-milijonski proračun, letni program športa 155 tisoč evrov. Občina Pivka, 12-milijonski proračun, nekaj manjša kot naša. Letni program športa 110 tisoč evrov. Postojna, proračun 23 milijonov, kar je 50% več kot na Vrhniki. Razpis program športa 235 tisoč evrov. Torej, jaz sem šel pogled malo sosednje ali pa približno sosednje primerljive občine, torej argumenti, da je šport podhranjen na Vrhnik ali pa da je manj namenjamo kot primerljive občine, absolutno ne zdržijo. Zato torej, komentiram ta amandma, čeprav bom maknen, sem argumenti se pač argumentirati pa je treba tudi nasprotna dejstva in mislim, da je to absolutno ne drži, kar amandmaju piše. Hvala. Replika, gospod Račun. Najprej bi rad odgovoril gospe Goričanovi, ne. Ne bi je mal zdravju ljudi, tako kot ste vi rekla, zdravstvo. Ampak projektu, ki je za slovenske razmere neverjeten. Zdravstven dom, ki bo stal več kot 3000 evrov kvadratni meter. In predlog je bil takrat, v tistem trenutku, ko sem jaz ta amandma dal, tak zato, ker sem sam osebno menim, pa verjetno se bo to tudi izkazalo, da se bo tam z nekim dobrim vodenjem, ki smo ga zdaj, ki ga lahko imamo, glede na to, da so se te stvari zdaj lotili nekateri drugi ljudje, bi se to dal pošparati. Kar se pa tiče gospoda Oblaka, jaz ne vem, kje ste videl bo te informacije, jaz sem to leta 2017 jesen preklical vse občine, te podatke so mi dali direktori občinskih uprav. Zdaj, če so se mi oni zlagali, jaz ne vem, jaz sem si to pisal, spraševal sem tudi med drugim, kako je z najemom dvoran, kdo plačuje dvorane, spraševal sem zasedenosti od dvoran in te stvari sem si jaz pisal in to so mi dali direktori občinskih uprav. Zdaj, kakšne postavke pa kje, to so postavke, ki so namenjene za šport in take so mi dali. Tako da, če so se zlagal, so se mi oni zlagali. Lahko pa to še enkrat naredim, pa bom še enkrat preklical vse. Imam čas. Hvala lepa. Ja, prosim. Ja, jaz sem si tudi vse te programe športa sprintal, tako da sem jih bral dobesedno, kar je objavljeno na internetu po samiznih občinskih straneh. Imam sprinta na njihov proračun in razpise za programe športa. Sicer je zelo težko je primerjati posamezne občine, ker niso kompatibilne, vse nek se tudi plačuje dvorane, nek ne. Dejansko govorim to, kar argumentirano, 100%. Ne. Je pa res, ne, se, če bi mogoče kakšni podatki so bili, se mi tudi celoten proračun za šport imamo z investicijami, pa plačami v javnih zavodih, pa s tem imamo tudi 600 tisoč evrov. Ne. Torej, vprašanje, katere postavke so oni navajali. Ne. Mi pa govorimo tukaj konkretno samo v letnem programu športa. Drugače, športni proračun občine Vrhnika je tudi 600 tisoč evrov. Ne. Dobro, hvala. Drugega ni pri razpravi. Še en krok, prosim, Bihrič. Za besedo, jaz bi samo tukaj ena napako je noter ugradil in sicer, če lahko pri tej točki, in sicer na strani 7.2, javna dela bi mogla biti tukaj minus 3663, ne pa plus 3663, samo to treba popraviti, drugi nimam nobeno. No. To je bolj ne, neka tiskarska napaka. Zdajmo pač. Hvala za pripombo, bomo upoštevali. Pred, ker ni druga prijavljenega, pred sprejemom proračuna, gremo najprej na glasovanje k amandmajem predlaganim. In sicer so, najprej sprašujem gospoda Račulja, če umika svoj amandma. Torej bom jaz prebral zdaj prvi amandma.
amandma ena. Prvi amandma v predlogu odloka občinskega proračuna za leto 2019 se za 1360 evrov poveča proračunska postavka PP 20008 sofinanciranje humanitarnih in drugih organizacij in društev. No, vrednost proračunske postavke konta znaša 10 tisoč evrov. Za 1360 evrov se zmanjša proračunska postavka 130201 nadzor. No, vrednost proračunske postavke konta znaša 98640 evrov. Drugi amandma. V predlogu odloka občinskega proračuna za leto 2019 se za 10 tisoč evrov poveča proračunska postavka PP 180021 razpis šport. No, vrednost proračunske postavke konta znaša 250 tisoč evrov. Za 10 tisoč evrov zmanjša proračunska postavka 130201 nadzor. No, vrednost proračunske postavke konta znaša 88640 evrov. Podajam najprej na glasovanje prvi amandma. Za najprej preverjanje prisotnosti. Hvala. 23 prisotnih. Zdaj prehajam na glasovanje za prvi amandma. Prosim za glasovanje. Zaključujem. 23 za. Prehajam na glasovanje za drugi amandma. Prosim za glasovanje. Zaključujem glasovanje. 17 za, 5 proti. Hvala lepa. Sedaj prehajam pa na glasovanje celotnega proračuna. In sicer preberem sklep. Občinski svet občine Vrhnika sprejme odlok o proračunu občine Vrhnika za leto 2019. Prosim za glasovanje. Aha, pardon. Ja. Ok. Prosim. Prosim za prijavo za obrazložitev glasu. Zaključujem prijavo. Gospod Janez Kikan. Hvala lepa. Sej ne bom kaj veliko pametoval, kar kol. Jaz sem sam, ko sem proračun dobil v roke, ko sem pregledal indekse, sem se prejel za glavo. Ne. Pri določenih postavkah so šle tudi 30% in še kaj več gor, glede na lansko realizacijo. Jaz razumem novo ekipo, da želi postaviti nek svoj ritem, svoj način dela, obenem pa potem, ne, ko takole po 1000 evrov iščemo za šport, pa 1000 evrov za humanitarne, ne, pa nihče ne ugotovi, da če bi morda, jaz jim rečem, prešteli vse bombončke, ki so v tem proračunu, na posameznih postavkah, pa sem jaz recimo dve strani naučil in sem povišanja našel na takih, ne bom rekel nepomembnih, ampak manjših postavkah, tudi za 50 tisoč evrov. Ne. Proračun bom podprl, zato ker občina mora funkcionirati, ne bom rekel, da je slab, vendar dajte poskusiti v naslednjem obdobju pogledati, kje so tista odstopanja, in še enkrat rečem z mojimi besedami bombončki, ki morda niti niso potrebni. Glede na ni več predmeten, ampak na amandma kolega Rčulja, je pa tako, ne, če zdravstven dom, če bo sedanja ekipa veliko privarčevala, pa lahko za drugo leto oziroma proti koncu leta se sprejme rebalans, pa se nameni tudi za društva ta denar.
če bo uspelo. Ne? Jaz upam, da bo temu res tako. Hvala. Hvala lepa. Vprašanja ni, zdaj obrazložitev glasu. Dobro, potem, če ni več obrazložitve glasu, dajem na glasovanje dva sklepa, jih bom še enkrat prebral. Prvi, občinski svet občine Vrhnika sprejme odlok o proračunu občine Vrhnika za leto 2019 in drugi, občinski svet občine Vrhnika sprejme načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Vrhnika za leto 2019. Poprosim za glasovanje. Zaključujem. 22 za. Zaključujem drugo točko dnevnega reda.